se nahajamo v neposredni bližini Postojnske jame in tukaj zraven je bil leta 1971 še v bivši državi Jugoslaviji zgrajen ta čudovit hotel Jama in tukaj so potem seveda prenočevali vsi turisti, ki so si ogledovali jamo, ampak včasih tudi zelo posebni, pomembni obiskovalci, razne delegacije. In kaj zdaj to pomeni? Ja, mogoče je obstajal razlog, da so v tem hotelu ljudem tudi prisluškovali. Zato, ker je bil hotel leta 2016 v celoti prenovljen in nekaj globoko pod zemljo, je bil najden en čuden center, komunikacijski center, mi smo temu rekli kar prisluškovalnica in takrat se je odprla ta zgodba, to vprašanje, a je bil ta hotel res samo hotel ali so mogoče v teh kletnih prostorih počeli tudi neki druzga. Smo v prvem nastropju hotela Jama, odkoder potem se je prišlo do tajnih prostorov, ki so spodaj. Zdaj vprašanje je, kako bomo mi prišli do teh prostorov, ker moj vodnik mi je rekel skozi eno od teh vrat, ampak so vsa, ta vrata so vsa enaka, se zdijo vsa vrata v sobe, v hotelske sobe. Ampak ena soba tukaj ni soba. Vam pokažem, katera. Ja, jaz ne bi vedela, katera. Ne boste našli. Ne. Tale. Stari spomini, stare vstopnice, evo, Jugoslavija. No, tako, zdaj smo odgrnili to zaveso in smo šli še globje v skrivnost, globje v hotel Jama. In tukaj smo zdaj odkrili take telefonske centrale, zgledajo na prvi pogled, ne, spominjajo na delo telefonistk, ampak to so v bistvu multimedijske naprave, kjer se da poslušati posnetke prisluškovanj in sleden, ki jih je dejansko snemala UDBA in služba državne varnosti v bivši državi. In mi imamo tukaj v hotelu ekskluzivno dovoljenje za poslušati te posnetke. Sto ascoltando un'intercettazione dell'epoca in un appartamento e sembra di essere tornati indietro con la macchina del tempo. Ho detto che per entrare negli spazi segreti devo prima fare una telefonata.